Za en dan je postala novinarka, tudi živa, ki je igralko Pijo Zemljič med drugim vprašala, kaj je potrebno, da postaneš dober igralec. Živa, akcija! Živjo, sem živa in igralstvo me zelo zanima. Pija Zemljič me je navdušila s filmi, kot so Petelini zajtrk, Morje v času mrka in Panika. Pija pa ne igra samo na televiziji, ampak tudi v gledališču. Torej, že pri 16 letih ste igrali v bendu, peli in vodili na televiziji. Bend smo imeli že v osnovni šoli, a ne? In pa smo bili povabljeni na zvezdni prah, se je takrat reklo. Neki začetki reality šovov, ko si prišel in se pokazal nova varianta in takrat smo mi zmagali. Ampak v resnici sem si vedno želela biti sam igralka. Kako pa ste usklajevali šolo s vsemi obšolskimi dejavnostmi? Jaz sem imela status kulturnika, se pravi, niso me nenapovedno vprašali. Kadar so me pa, sem se pa ful potrudila. Včasih ste igrali klavir? Ja, jaz sem šla že pri 5. v glasbeno in že pri 13. sem končala nižjo glasbeno klavir. Sam sem bila lena. Evo, prav lena sem bila, še zdaj sem jezna nase. Kako pa se pripravite na vlogo? Pred predstavo naredim, ne vem, tibetanske vaje, se razmigam, naredim apapija, cija, čea, dopev. Kakšen je vaš recept za uspeh? Jaz sem mislim, da če si nekaj zelo, zelo močno želiš in si tudi za to pripravljen veliko delati, da bo prišlo to zadovoljstvo in da je to največ vredno. No. Pija je res nadarjena in vsestranska igralka. Za uspeh je potrebno veliko garanja in slava pač ne pride kar tako.